pozdrav iz plaže Čipajot, kjer imam danes za vas pripravljen trening nog in zadnjice. Vse, kar potrebuješ za današnji trening, sta dva booty benda, eden lažji in eden malo težji. Če si pripravljena, gremo v akcijo. Lepo zdrav iz Seychelles in lepo zdrav iz plaže Čipajot. Tlele za mano je tudi Bovalo in Bel Ombre Rocks, kjer smo snemali tudi že v prejšnjih videjih. No in danes sem za vas pripravila zelo učinkovit trening zadnjice in nog. Za ta trening boš potrebovala dva booty benda, eden malo težji in eden malo lažji. Če pa slučajno nimaš booty benda, lahko ta trening seveda upraviš popolnoma brez vseh pripomočkov. Tako da najprej se ogrej, če je to tvoj prvi trening, če pa je to tvoj burnout trening, potem pa gremo kar v akcijo. Za prvo vajo boš potrebovala tale malo bolj široki oziroma malo težji booty band. In najprej bomo začeli z buy-in varianto, se pravi pač moraš kupiti tole vajo, preden lahko začneš z drugo vajo. Vse, kar bomo naredili, je most z booty bandom, takole ležiš, noge so narazen v širini bokov, booty band je napet in se bomo pač dvignali takole gor. Ne hit popolnoma v ekstenzijo, ampak samo takole in stisneš ritko. Takole, če si pripravljena, gremo v akcijo 50 ponovitev. Stisni ritko zgoraj. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, enajst, dvanajst, trinajst, štirinajst, petnajst, šestnajst, sedemnajst, osemnajst, devetnajst, dvajset, ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, trideset, ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, štirideset, še deset, ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet in petdeset. Ritka že peče. Super. Se pravi, drugi del treninga bo intervalni trening. Imeli bomo 10 sekund počitka, 30 sekund bomo delali z eno nogo najprej in potem, ko naredimo vseh štirih vaj, bomo šli na drugo nogo. Ok, zdaj bom razložila vse štiri vaje in potem naredimo skupaj. Se obrneš na vse štiri. Zdaj odvisno, lahko si na komolcih. Meni je takole bolj učinkovito, lahko si pa seveda gor, kakor pač želiš. Ok, zbrali bomo eno nogo in najprej bomo šli nogo, dvigneš gor s pokrčenim kolenom, druga vaja, stegneš nogo in greš gor takole. Tretja vaja, bomo šli v mavrico, greš takole, v loku, levo in desno. In četrta vaja, lahko greš na roke in bomo dvigovali nogo v stran. Pri tem pazi, da se gležen in koleno dvigneta enakomerno v isti liniji. In potem, ko to končamo, gremo še na drugo stran. Ok, pripravi si eno nogo, trebušček je napet in stisni ritko zgoraj. In gremo. Trak je vedno napet, gor. Dvigneš. 30 sekund za vajo. Dihaš. Držiš ravnotežje, si v eni liniji. Super. Še 9 sekund. Dva. Ena. Počivaš 10 sekund. In potem greš v
iztek noge. 3, 2, 1 in gremo gor. Stegneš. Se dotakneš s prsti tal. In dihaš. Trebuh je aktiviran ves čas. Noga, ki ne bo delala nič, prav tako deluje. In počivaš. Super. Zdaj bomo šli v mavrico. 3, 2, 1 in greš počez, gor, v drugo stran. Dvigneš nogo kar se da visoko. Verjamem, da boš zdaj že čutila nogice in ritko. Ne pozabi napet trebušček. Ok, zdaj se dvigneš gor na dlani in odmik noge v stran. 3, 2, 1 in gremo. Fire hydrant se te vaji imenuje, drugače po angliško. Dviguješ noge, kar se da visoko, pri tem paziš, da je zgornji del telesa, kar se da pri miru. Dva in zadnjič. Ok, 10 sekund počitka in gremo na drugo stran. Ponovno na komolce, če ti je tako lažje. Dva, ena in dviguješ drugo nogo. Peta gor proti nebu oziroma stropu. Dvigneš. Ok, odlično. Gremo v iztegnjeno nogo, dvigi iztegnjene noge in gor. Aktivacija trebuha. 10 sekund. Tri, dva in zadnja. Ok, super. Gremo še v stran. Nihaš. In gremo. Mavrico. Dvigneš. Aktiviraš vse, kar se le da. Misliš na ta pravo mišico, da narediš ta mind and muscle connection. Ok. In sedaj se gremo gor na štiri. Se štiri na dlani. In še odmik v stran. In gremo gor. In dviguješ. In dihaš. Še 10 sekund. Dva. In ena. Odlično. Tudi ta del smo opravili, zdaj pa gremo na tretji del. Potrebovala boš malo lažji pas. In gremo sedaj na tretji del. Ta del bomo opravili s ponovitvami. Najprej si daš pas ob gleženj
in bomo takole. To nogo imaš lahko majčkeno pokrčeno in bomo dvigovali nogo gor 20-krat. Ja? Potem vam bom razložila naslednjo vajo. Gremo. Trebušček aktiviran in si v eni ravni liniji in gremo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ok, super. Sedaj boš stopila z zgornjo nogo na pas. Tega si povlečeš majčkeno bolj na meča. In bomo dvigovali spodnjo nogo. Takole. V tem smislu. Ne? Ok. Gremo. In gremo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tukaj bojo delale notranje stegenske mišice. In sedaj gremo malo više, pašček oziroma booty band gor. In zdaj bomo imeli školjko. Noge so skupaj oziroma stopala skupaj in bomo takole naredili skupaj in narazen. Ok? Pripravljeno? Gremo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Naslednja vaja bo podobna, s tem, da bomo dvignali nogo gor. Ja? In potem iztegneš in ponoviš. To bo ena ponovitev. In gremo jih 20. Se pravi, lahko tudi narediš takole, če želiš in dvigneš. Okay? Gremo. 1, 2, ta bo pekla, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, stisnjen trebušček, 15, 16, 17, 18, dvigneš, 19, še zadnjič, 20. Super, sedaj ponovimo vse še na drugi strani. Ok, prva vaja, dvig noge gor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ok, sedaj stopiš z zgornjo nogo na pas, tega imaš ob mečah in takole v stran in gremo gor. 1, 2, 3, stisneš, 4, 5, aktivacija trebušnih, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super. Takole pašček, booty band si damo gor nad kolena, pokrčemo kolena, stopala skupaj in gremo 20 školjkic. 1, 2, ritka je napeta, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. In sedaj najtežjo varianto, školjkica in iztek pred se, dvigneš nogo. Gremo. 20 ponovitev. Lahko počivaš pri 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, še 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 in 10. Odlično. In sedaj imamo še burn out. Ok, in ponovimo še zadnji del, ki bo ponovno most. Spet 50 ponovitev. Tako da gremo kar v akcijo. Kole se uležeš. Booty band je napet in gremo. Zdaj bo majčkeno težje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, še 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 in 50. Super. Odlično. In današnji trening nog in zadnjice je opravljen. Če želiš, pojdi na stretching oziroma na mobility. To je bilo za danes vse. Se vidimo v naslednjem videu. Čau.